Izzivalcu, nekdanjemu županu Francu Volku, se po 4 letih premora ni uspelo vnovič zavihteti v županski stolček. Razlike iz prvega kroga mu v 2 tednih ni uspelo nadoknaditi. No, jaz sem predvideval, da bo tak rezultat, torej da mi ne bo uspelo pridobiti dovolj velikega zaupanja občank in občanov. Morda je delno temu pripomogla tudi zelo brutalna, vulgarna poteza, ne vem iz katerega tabora, vendar pa vandalizem, ki se je zgodil z mojimi plakati. Ključna razlika je po besedah Volka, tako kot v prvem krogu, nastala na voliščih v Poturnu in Dolenjskih Toplicah. To je zanimivo po svoje, namreč v teh 2 sredinah, torej v vseh, ki sodijo na ta 2 volišča, se je v mojih 3 mandatih županovanja naredilo največ. Ljudje očitno ali so to pozabili, ne znajo ocen, ali pa morda so bili nagovorjeni strani gospoda Muhiča za prihodnost. Stari, novi župan Jože Muhič je rezultate 2. kroga in volilno zmago pričakal v ožjem družinskem krogu. Če igraš partijo šaha, potem greš za to igrat, da boš zmagal. In jaz sem pač v to borbo šel, zato da bom zmagal. Očitno so volivci prepoznali tudi moje uspehe v preteklem mandatu in računajo name tudi v naslednjih 4 letih. Muhič, kot je zagotavljal že v predvolilni kampanji, v občinskem svetu ne namerava oblikovati koalicije. Namreč v preteklem obdobju se je skazalo, da koalicija pa opozicija pravzaprav ni tista delitev, ki bi prispevala k boljšemu delu občinskega sveta in občinske uprave in občine nasploh. Pač pa je veliko bolje, da vsi združimo glave. Zaradi zmage na županskih volitvah bo izpraznjen Muhičev stolček v občinskem svetu zasedla naslednja z liste socialnih demokratov, Andreja Šenica.